Lepo pozdravljeni. V državnem zboru poteka interpelacija proti notranji ministrici Tatjani Bobnar. Ministrici v stranki SDS med drugim očitajo zlorabo funkcije, zavajanje javnosti v zvezi z ilegalnimi migracijami ter odstranitvijo zaščitne ograje na južni meji. Nedosledno izvajanje zakonov, samovoljo, malomarno opravljanje dela, opustitev dolžnostnih ravnanj ter drugih dejanj in stališč pri izvrševanju politične funkcije, kar je posledično omajalo zaupanje v funkcijo ministrice. Ministrica Tatjana Bobnar očitke zavrača in meni, da interpelacija ni podkrepljena z dejstvi ali pa so ta izkrivljena. Zato poslancem predlaga, naj interpelacijo v celoti zavrnejo. Poslanske skupine so na seji državnega zbora predstavile stališča glede interpelacije ministrice Tatjane Bobnar. V koaliciji so izpostavili ministričino dobro delo, zato interpelacije ne bodo podprli. Podprli pa jo bodo v SDS, prav tako v NSI, kjer se pridružujejo kritikam SDS o neutemeljenem odstranjevanju ograje na južni meji. Glede na razmerja moči v državnem zboru, interpelacija nima realnih možnosti za uspeh, saj ministrica uživa podporo stran koalicije in se bo tako najverjetneje obdržala na ministrskem položaju. Torej, ugotavljam seveda pri vseh teh očitkih predlagateljev oziroma vlagateljev interpelacije, da gre za zelo veliko manipulacije, za pravzaprav nek namen vzbujanja strahu in nestrpnosti prebivalcev Republike Slovenije do drugačnih, do tujcev. Se ves čas zelo prizadevamo za to, da zagotavljamo varnost tako prebivalcem Republike Slovenije, širše in seveda tudi migrantom, ki prihajajo na tak ali drugačen način v Republiko Slovenijo. Dejstvo je, da je gospa ministrica Bobnarjeva celo potrdila vsaj eno od navedb iz interpelacije. To je, da je grobo zavajala javnost, ko je govorila, da so narejene varnostne analize in podlage, strokovne podlage za odstranitev ograje na južni meji. Potem, ko je nalaž postavilo v direktorat za policijo in varnost, ki je zapisal v uradni odločbi, da take analize ne obstaja, je danes tudi ona to priznala tukaj, kar pomeni, da je potrdila, da je javno več tednov zavajala in pa po domače rečeno lagala javnosti. Ne spoštuje zakonov, ne spoštuje zakonov, ki urejajo varnost na meji, ki določajo, da je temeljna naloga, to je drugi člen, preprečevanje migracij in da je za to odgovorna policija. Ena od takih manipulacij je recimo dnevni strošek oziroma mesečni strošek, koliko prebivalce in prebivalke Republike Slovenije oziroma naš proračun stane migrant. Zdaj, če na eni strani mnenje Tatjane Bobnar, ministrice za notranje zadeve, na drugi strani pa mnenje računskega sodišča, potem jaz verjamem računskemu sodišču. Mislim, da je računsko sodišče leta 2017 ugotovilo, da je strošek na enega prosilca za azil migranta približno 1970 evrov. In seveda ne odgovarja na to, kako je s dvojnimi merili pri aferi Fotopap. Tukaj pa, ko so celo pričevanja, ne samo anonimna, zdaj že tudi z imenim priimki, ki govorijo o najhujših zlorabah, o fizičnem nasilju, o posilstvih, o uporabi droge, pa še do današnjega dne, to je tudi povedala ministrica, niso niti zaplenili snemalnih naprav in vsega ostalega, čeprav so vse izjave vsaj v eni točki soglasne, da se je vse, kar se je tam dogajalo, snemalo. Vsi vemo, da na nekaterih slikah, ki so bile objavljene v zvezi s Fotopaba, vidimo ministrico, ministra, vidimo ljudi, ki so v vrhu 8. marca in po domače rečeno, ta vlada je Fotopap in Fotopap je vlada in seveda potem je jasno, da če nekdo lovi samega sebe, bo naredil vse, da bo dal čas, da se vsi dokazi uničijo. Poglejte, kako je to do konca sprevrženo. Ne? Ko se od zunaj dere smrt in ko se poziva k nasilju, ko se hujska k sovraštvu, to je zanje svoboda govora. Za gospodo iz vladajoče koalicije na čelu s Svobodo in Golobom je to svoboda govora. To je nedotakljivo. Ko pa na to opozoriš v parlamentu, poveš, da je to očitno protiustavno, je v očitnem nasprotju s 63. členom slovenske ustave in pač, da je za to odgovorna ministrica, ti pa vzamejo besedo.
To vse je jasen, prepoznaven znak totalitarizma. Zato sem začel današnjo sejo in ko jo bom tudi končal z opozorilom, da razmere v Sloveniji vse bolj neprijetno spominjajo na tiste iz nacistične Nemčije leta 1933. Pod krinko boja proti sovražnemu govoru naj bi se znotraj policije celo oblikoval ne gestapo, ne vem kako bodo temu rekli, ki ne bi preganjal sovražni govor. Tatjana Bobnar je od 13. marca 2020, ko jo je tretja Janševa vlada razrešila s položaja generalne direktorice policije, jezna na SDS in Tatjano Bobnar pri njenem delu vodi sovraštvo, vodi zamera in pa vse tisto, kar je negativno, vzbuja negativna čustva do Slovenske demokratske stranke. In to je njeno edino poslanstvo na Ministrstvu za notranje zadeve. In taka gospa ne more biti ministrica. V mestni občini Maribor se za položaj župana poteguje 15 kandidatov, med njimi dve ženski. Ker si poslanec stranke SDS Dejan Kaloh, ki zase pravi, da je lokal patriot, želi, da bi se skrbelo za razvoj vseh mestnih četrti in krajevnih skupnosti Maribora, ne pa zgolj centra, se je odločil, da kandidira za župana mesta Maribor. Kaloh je v ta namen otvoril tudi volilno pisarno v centru mesta. V petek ga je obiskal evropski poslanec Milan Zver. Lokalne volitve so pred vrati. V Štajerski prestolnici se bo za županski stolček potegovalo 15 kandidatov in vsi izpostavljajo nujno skrb za vse dele mesta ter obnovo šol, vrtcev in cest. Nekateri bi glavni trg in Koroško cesto delno odprli za promet. Dejstvo, da je Maribor ena najbolj podfinanciranih občin, pa bi reševali med drugim zakonom o mestnih občinah. Mestna občina Maribor je tako v absolutnem znesku kot na prebivalca počrpala izredno malo, da rečem sramotno nizki znesek, 125 evrov na prebivalca, res izredno malo. Recimo, če samo pogledamo sosedne občine, Selnica ob Dravi 1970 evrov na prebivalca, Slovenska Bistrica 765 evrov na prebivalca, se pravi mi pa teh obornih 125 evrov na prebivalca. V absolutnem znesku smo v prejšnji finančni perspektivi počrpali 13 milijona evrov, kar je tudi zelo malo napram ne vem, prestolnici, ki je počrpala skoraj 10-krat več, 122 milijonov. V primeru izvolitve bo Kaloh najprej preveril realizacijo sinergij, ki so bile napovedane ob ustanovitvi javnega holdinga in pregledal stanje zaposlitev v mestni upravi. Takoj je po njegovih ocenah treba pripraviti seznam nujnih prioritet za realizacijo v proračunu za prihodnje obdobje. Se pravi, jaz kot župan bom naredil dvoje. Najprej bom zelo dobro prevetril projektno pisarno, tam bomo takoj preverili seveda usposobljenost teh ljudi, ki tam delajo, zakaj je temu tako, so dovolj kompetentni, so mogoče premalo ekipirani, v vsakem primeru bomo tudi za kakšne zahtevnejše razpise, tudi če bo potrebno najeli zunanje svetovalce, se pravi zlasti pri pripravi projektne dokumentacije, finančne konstrukcije, ker se nam zdi, da tu imamo res mogoče manjko v tem znanju, kot pa na primer vidimo v Slovenski Bistrici, so pa nekak bi rekel kar neki role model, kako se to dela učinkovito, tako da definitivno si ne smemo privoščiti takega manjka pričrpanja evropskih sredstev in jaz bom kot župan ta znesek vsaj za petkratnik dvignil, se pravi, da tudi Maribor na prebivalca imel vsaj 600 evrov na prebivalca uspešnosti črpanja evropskih sredstev. Po izobrazbi pravnik meni, da je prometna ureditev v Mariboru v mandatu aktualnega župana Arsenoviča postala kaotična. Zato namerava do izgradnje obvoznice znova odpreti za promet Koroško cesto, vsaj v eno smer kot območje umirjenega prometa. Neustrezen način financiranja obveznih nalog, ki ostajajo v izvajanju občine, je po njegovih ocenah treba rešiti zakonom o mestnih občinah. Ta hip bi Maribor lahko črpal veliko več sredstev, kot jih je. Maribor je že v preteklosti dobro črpal evropska sredstva, torej lahko, če imaš dobro ekipo in če je ta dobro vodena. In verjamem, da bi pod vodstvom gospoda Kaloha Maribor še uspešnje črpal evropska sredstva. Ta sredstva pa so zelo pomembna tudi za razvoj infrastrukture praktično vseh lokalnih skupnosti, ne le mestnih občin. Evropski poslanec Milan Zver je Kaloha obiskal v njegovi volilni pisarni v središču Maribora in tako podprl njegovo kandidaturo za župana. Sem si seveda v čas, da lahko gospoda Kaloha, ki ima veliko kilometrino, veliko izkušenj, znanja in tudi veščin, da bi zelo dobro vodil štajersko prestolnico.
Kaloh bo podpiral zeleno, pametno in ustvarjalno gospodarstvo, krepil podporno okolje za podjetnike in se tesneje povezoval s sosednjo občino Hoče Slivnica za zagon mariborskega letališča. Jaz sem preštudiral program Dejana Kaloha za te volitve. Jaz mislim, da je da primerjavi z ostalimi kandidati je več posvetil razvojnim projektom, tudi infrastrukturi, tudi turističnemu razvoju mesta Maribor. Njegova ideja o enem visokem mariborskem grozdu, ki simbolično izvira iz mariborske trte, najstarejše trte na svetu, je perfektna turistična ponudba, ki bi lahko res prinesla tudi dobre rezultate tudi v ekonomskem smislu. Kaloh verjame, da bo tako stranka kot on dosegla dober rezultat, ter da se bo število svetnikov močno povečalo. V mandatu Saša Arsenoviča je namreč stranka SDS imela le 3 mestne svetnike. Potem, ko je Italija zavzela trdno stališče, da bo še naprej zavračala pristajanje ladij z migranti, ki jih prevažajo nevladne organizacije, je eno ladjo sprejela Francija, ki je obsodila ravnanje Italije, hkrati pa se je tudi sama odločila, da bo sprejela le določeno število migrantov. Odločitev Italije je bila sklenjena na podlagi nacionalne varnosti. Enakega mnenja pa so tudi še 4 članice Evropske unije, ki se strinjajo, da večjega števila migrantov ne bodo sprejele. Tega se je razveselil tudi podpredsednik italijanske vlade Matteo Salvini, češ da se zadeve spreminjajo. Medtem ko je v Franciji voditeljica vlade Marine Le Pen opozorila, da se za Francijo začenja serija čolnov nevladnih organizacij. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski pa sporoča, da je ruska vojska v Hersonu zagrešila enaka grozodejstva kot v ostalih regijah. Poudaril je tudi, da so v tej regiji na jugu države že v teku dela za hitro obnovo ključne infrastrukture. Vse prebivalce Hersona je prosil, naj ne pozabijo, da so razmere v regiji še vedno zelo nevarne, in pojasnil, da je bil pri odstranjevanju min ubit ukrajinski vojak. Še 4 pa so bili ranjeni. Kijev trenutno vzpostavlja nadzor nad več kot 200 naselij v regiji. Približno 200 policistov postavlja cestne zapore in beleži zločine ruskih sil. In poglejmo še vreme. Popoldne bo pretežno oblačno. Rahle padavine se bodo od juga razširile nad večji del Slovenije. Jutri bo na vzhodu nekaj sonca, drugod pa bo oblačno. Več v vremenski napovedi. Jutri dopoldne bo na vzhodu še delno jasno, po nižinah bo megla ali nizka oblačnost. Na zahodu bo ostalo oblačno, občasno bo rahlo deževalo. Zapihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 8, ob morju okoli 10, najvišje dnevne od 8 do 15 stopinj Celzija. V sredo čez dan se bo dež od zahoda razširil nad vso Slovenijo, manj padavin bo na severu. Padavine bodo v noči na četrtek ponehale, v četrtek pa bo delno jasno, več jasnine bo na primorskem in v višjih legah. Po nižinah v notranjosti bo precej megle ali nizke oblačnosti. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Z vami bom zopet v večernih novicah. Do takrat pa nasvidenje.